Ugotavljam, da je prisotnih 13 občinskih svetnikov od 13, zato ugotavljam, da smo sklepčni in lahko prejdemo k tretji redni seji občinskega sveta občine Starše. In sicer prvo točko smo obdelali, gremo na drugo točko in pa tretjo točko, predlagam, da jo obravnavamo skupaj, in sicer obravnava in sprejem, oziroma druga točka, obravnava in sprejem dnevnega reda. Ima kdo kakšne pripombe za predposlanje dnevni red? Kakšne predloge? Vkolikor ni, predlagam, da dnevni red sprejmemo. Kdo je za? In kdo proti? Se kdo vzdrži? Nihče, soglasno sprejeto. Prejdemo na tretjo in četrto točko, in sicer obravnava in sprejem zapisnika druge redne seje ter obravnava in sprejem zapisnika prve dopisne seje. Pa dajem obe točke kar v razpravo. Jaz sem to združil zato, da imamo eno razpravo, pa ne bomo predolgi. So bile, morali biti ugotovljene v zapisnikih, kakšne pomanjkljivosti, morali biti kaj treba popraviti. Če ne, dajem na glasovanje vsebino zapisnika druge redne seje in pa zapisnika prve dopisne seje. Kdo je za? Kdo proti? Se kdo zdrži? Hvala lepa, soglasno sprejemamo vsebino zapisnikov. In prehajamo na peto točko dnevnega reda, odlok o spremembah in dopolnitvah odloka o ustanovitvi javnega podjetja Snaga DOO. Poročevalka občinska uprava, pa bom kar jaz. Zadeva, ki jo imate na mizi, je pač sprememba tega odloka zaradi tega, ker se je med lastnike Snage z nakupom 0,01% deleža umestila tudi občina Kungota, in sicer iz razlogov, ker bo zaradi tega javnemu podjetju omogočeno poslovanje oziroma upravljanje javne gospodarske službe tudi v tej občini. Seveda bo javno podjetje na ta račun verjetno dosegalo večji promet in pa tudi se bo javnemu podjetju štelo v, kot sem že dejal, v upravljanju javne gospodarske službe, kar je nesporno prednost. In to je tudi edina sprememba. Delež, ki so ga kupili, ne zmanjšuje deležo ostalih lastnikov, torej tudi nas ne, ker je kupljen delež iz lastnega deleža Snage, tako da ta 0,1% v bistvu izgubi Snaga. Dajem razpravo. Vkolikor razprave ni, predlagam, da prejdemo glasovanju. Kdo je za? Je kdo proti? Se kdo zdrži? Najlepša hvala. Je predlog soglasno sprejet. Prehajamo na šesto točko. In sicer elaborat za oblikovanje cen storitev obveznih občinskih gospodarskih javnih služb, varstva okolja za čiščenje komunalnih odpadnih voda, čiščenje odplak, poročevalec občinska uprava, gospod Grus. Poker. Se opravičujem. Te tukaj, izvolite. Sem pa imel tu napisano občinska uprava. Tu je občinska uprava. Ok, super. Gumb. Lepo zdrav, moje ime je Aljaž Šegula, v komunalnem podjetju Ptuj sem zaposlen na področju čiščenja pa odvajanja. Mogoče bi najprej opozoril samo to, da sem v vabilu, ki sem ga prejel od vaše občine. Smo popravili čiščenje. Aha, ste očistili besedilo. Ok. Te pa najprej bom povedal nekaj malega o čistilni napravi Ptuj, ki čisti vode z vaše občine. Čistilna naprava Ptuj je velika 68.000 PE-ev. To v bistvu pomeni, da je nareta za čiščenje odplak za 68.000 prebivalcev. Na njej se čistijo odplake z občine Ptuj, vseh naselij v občini Hajdina in pa Starše, ter pa naselje Kungota in Starošince. Je mehanska, biološka čistilna naprava z aerobno stabilizacijo blata. Biološko čiščenje pa poteka v 4 SBR bazenih. Z dodajanjem železovega triklorida naprava omogoča tudi terciarno čiščenje.
Obdelava blata poteka z centrifugiranjem v objektih dehidracije, blato pa potem na lokaciji čistilne naprave prevzema posrednik za ravnanje z odpadke. Kot izvajalec javnih služb v vaši občini smo na podlagi uredbe o metodologiji za oblikovanje cen storitev obveznih občinskih gospodarskih javnih služb varstva okolja pripravili elaborat o oblikovanju cen na področju čiščenja komunalnih in padavinskih odpadnih voda. Elaborat se nanaša na obdobje enega koledarskega leta, pri njegovi pripravi pa so bila upoštevana naslednja opredelitvena obdobja. In sicer predračunsko obdobje preteklega leta, to je obdobje 2021, obračunsko obdobje, to je poslovno leto 2021, količine in vrednosti izkazujejo realizirane vrednosti iz tega leta in pa prihodne obračunsko obdobje, to je prihodnje poslovno leto 2023. No, pa preidemo kar na elaborat. Cena v elaborati je sestavljena iz omrežnine ali stroška javne infrastrukture ter cena, ki se nanaša na opravljanje storitev javne službe. Pri izračunu omrežnine je upoštevana vrednost letne amortizacije objektov v lasti občine Starše in število oziroma premeri vodomerov, ki so izključno v občini Starše priključeni na javno kanalizacijo. Omrežnina se zvišuje z 2,8249 na 3,0031. Prav tako pa se zvišuje cena izvajanja storitev z 0,8567 na 1,3310. Razloge za višanje lastne cene so predvideni višji stroški odvoza dehidriranega blata, višji stroški odvoza ostalih odpadkov nastalih v procesu čiščenja, podražitve nadomestnih delov, laboratorijskih analiz, obvezni dvig minimalne plače, glavni razlog pa je seveda povišanje cena električne energije, ki trenutno predstavlja 30% vseh neposrednih stroškov čiščenja. Do tega pride kljub temu, da se je zaradi čistilne naprave na perutnine zmanjšala poraba električne energije. Vsi vemo, da se je elektrika noro dvignila v zadnjem času, tako da pač povišanju zaradi tega skoraj nišče ne more ubežati. V elaboratu se je upošteval tudi dobiček iz leta 2021, vendar proti povišanju stroškov elektrike skoraj ne pripomora. Tako da, zdaj pa bom z veseljem odgovoril še na vsa vprašanja. Hvala lepa, hvala lepa za to obrazložitev. Dajem točko v razpravo. Predsednik odbora, mogoče. Gospod Lukan. Hvala lepa. Odbor za komunalo je obravnaval elaborat in povišanje cene na svoji seji. Moram reči, da smo bili mnenja, da je povišanje veliko, da bo to predstavljalo nek dodaten strošek za vsako gospodinstvo oziroma vsakega občana. Mogoče vi na koncu niste prebrali to, kaj tudi piše v to simulacijo stroškov iz elaborata, da je to pri gospodinstvu poprečni porabi 10 kubičnih metrov pitne vode, se na mesec iz 12,47 evra se zviša cena na 17,68 evra, to je približno za 43%. Na dvoru so bili določeni zadržki, ampak bomo potrdili ta elaborat. Hvala lepa. To, če mora biti gospod Munda. Hvala lepa za besedo. Ja, na odboru sem jaz tam bil res da najbolj proti, vendar pa potem, kar nam je obrazložil župan, glede na to, da ste javna občinska služba, pač na žalost, da če bo prav nebo nobenem, moramo to potrditi, ker smo že imeli tudi v naši občini, kot je župan povedal, probleme s tem, da nismo občinski svet potrdili dviga cen
in smo kasneje fasali, kako bi rekel, kar dosti za nazaj zaplačati. Ne? Tako da tu zdaj proti temu se ne moremo boriti, mislim, ne moremo v bistvu nič. Tudi jaz bom odprt, če glih sem takrat drugače rekel, vendar sem kar dosti o tem razmišljal, pa bom zdaj podprl. Me pa zanima sledeče, zdaj ko vas imamo. Dobro, ustvarjate dobičke. Zdaj, vlagate jih tako ali tako v razvoj, ker je ta vodovod, kaj ko sem bral po občinah Ptujski, res bog je, pa tako je tudi prav, da se to dela. Mislim, da tudi nekaj delate preko EU sredstev, če se ne motim, obnova vodovoda. Imam pa še eno vprašanje, pa če zdaj v teh časih je zanimiva ta elektrika, če bi z strani države, ker v končni fazi je tako država kriva, da se nam vse draže, ne vem, če bi se pozanimali, ne vem, naredite tam kako je električno elektrarno za sebe, za svojo energijo, če se vam kaj splača. No, se to je v bistvu ta naložba v prihodnost, pa da se mogoče na kakšen drugi način, ki kaj lahko proba pomagati. Hvala pa. Hvala. Gospod Pur, ja, to je replika. Sam, da odgovorim na prvi del vprašanja za vodo, bo potem gospod sodelavec odgovoril. Jaz sem samo za čiščenje tukaj. Glede elektrarne pa se direktor pogovarja z nekaterimi župane. Treba se konkretno lotiti zadeve, saj je čistilna naprava v lasti občin, tako da tudi na lastno pes sami ne moremo kar tega tako postavljati. Jasno, ja, to je stvar naših investicij. Gospod Furek. Ja, lepo zdrav. Odbor za kmetijstvo, gospodarstvo in turizem je tudi obravnaval v bistvu obe dve te malo bolj pereči točke današnjega dnevnega reda. Normalno, najlažje je reči, sediš tam, dvigneš roko, si za podražitev. Dejansko mi vemo vsi, da noben ni za podražitev. Država pa ene strani prisiljuje, bomo rekli, na koncu konca tudi vaša podjetja, da zaradi določenih stvari cene dvigujejo, po drugi strani pa na teh točkah izkazuje zelo velike dobičke. Ne. Z tega vidika ljudje ne razumejo tega tako, kot pa zdaj smo soočeni s to situacijo, v bistvu mi svetniki in jaz tu res županu po občinski upravi, ki sta na lep način pač to obrazložila in v bistvu smo res ugotovili, da dejansko druge variante, kot da pač strinjamo s to podražitvijo oziroma potrdimo predlog sklepa, dobesedno nimamo. Ne. Seveda, tudi vi se zavedate sami, da je to kar zdaj naenkrat po dolgem času kar velika podražitev, če gledamo procentualno, po drugi strani vemo, da naša občina zelo pridna, moramo biti pošteni, pa reči zelo pridna pri sofinanciranju določenih stvari in da pač nekje na neki točki moramo iti razvojno naprej in moramo razmišljati gospodarsko. Občina tudi je rekla, da bo preko svojih zmožnosti poiskala variante, koliko bi te podražitve vplivale na socialno najšibkejše statuse naše družbe. Tako da, na žalost, res na žalost, vendar zdaj opozorilom, da ne bi to bilo navadene, je naš pač odbor na koncu tudi sprejel, da bo sklep potrdil. Hvala. Hvala lepa. To lahko dodam, mora biti kot neko repliko vsem. Žal smo v obdobju izjemnega povišanja cen, da občina Starše ni doben otok v tem morju. Jasno je, da vsi ti vplivi, ki se nanaša na te podražitve, so ravno tako prisotni v naši občini. Meni tudi kot župano jasno, da vsakih 5 evrov povečane položnice pomeni dodaten strošek za proračun gospodinstva. Po drugi strani, kot ste že vi sami ugotovili, ugotavljamo, kolikor ne sledimo podražitvam, v bistvu občino pripeljamo v neki nezavidljiv položaj, ko mora naknadno poravnavati te stroške iz proračuna. Jaz bom samo tako, ker pač vse snemamo in je to mora biti zanimivo za javnost, povedal, da močno upam, da so javna podjetja v našem koncu, pomeni Ptujo in Mariboru, ki jih obvladujejo mestne občine, predvsem usmerjena k temu, da bi uporabniki imeli nizko ceno in pa ne doseganje nekih dobičkov. Ker osnovni cilj javnih podjetij ne sme biti doseganje dobičkov, ampak mora biti osnovni cilj zagotovitev najnižje cene za uporabnika. Tako da, kolikor bomo kot občina ugotovili, da se
javno podjetje ne drži teh načel, bomo preko vzvodov, ki jih imamo, preko seveda nadzornih svetov in pa preko lastništva, solastništva, kakorkoli, sigurno primerno ukrepali in na to opozarjali, če bo treba tudi javno. S tem želim samo povedati, da apeliram na to, da se elaborati res delajo pošteno, kajti jasno je, da mi z našim znanjem ne moremo, bi rekel, strokovno oceniti vsake postavke. In kolikor vidim, bo danes to potrjeno, bi pa vseeno apeliral na podjetje in pa na direktorja, oziroma na celo upravo, da se tega zaveda. Hvala. Še kdo? Gospa Petek. Ja, lepo pozdravljeni vsi skupaj. Jaz sem sicer želela to izpostaviti pod točko razno, ampak glede na to, da so se oglasili vsi predstavniki odborov, bom tudi kot predsednica odbora za družbene dejavnosti isto povedala. V tem mandatu, oziroma jaz pač tega nisem bila prenavajena, imamo zdaj pred tem odbore, kjer obravnavamo vse točke in malo podebatiramo, da ne bojo ljudje res mislili, da mi samo slepo potrjujemo in samo kimamo. To je treba izpostaviti, takrat se pač točke obdelajo malo bolj podrobneje. Dejstvo pa je, tako kot je gospod župan rekel, situacija je, da se povečuje. Nažalost je res, da so javna podjetja, ki prenašajo to breme na prebivalce, ampak kolikor se to ne bi potrdili, se potem nam zgodi, kar se nam je že enkrat pri snagi. Nekaj let nismo potrdili, potem pa so prišli 150% povišanjem še več in je to zares nesmiselno. Zavedamo se, da se vse prenaša na ljudi in pač neko postopno povišanje enostavno moramo sprejeti. Zato bomo tudi naši predstavniki odbora to potrdili. Hvala. Hvala lepa. Še kdo? Koliko razprave več ni? Jaz bi še povedal nekaj, da... A, gospod Mani, se opravičujem, gospod Brunec? Ja, da se to obrazloži v novicah. Zakaj se je podražilo? Da ne bo... Ja, hvala, bomo vzeli... To treba povedati, ne, da ne bo... Bomo vzeli na znanje, če ravno zdaj ravno, da bi v novicah mora biti vsako podražitev, ki pa če imamo lahko obrazlagali. Bomo pa poskusili, kako besedo zapisati tudi v tej smeri, da bodo mora biti ljudje malo boljše razumeli. Da bojo malo bolj zavesni, pa da bojo vedeli, zakaj se je podražil, ne. Gospod Munda. Hvala lepa. Zdaj imam glih priložnost, ker ste tu. Mislim, da je bilo leto dve nazaj, kar se tiče teh sežigalnic blata, takrat je bila občina tudi zelo zainteresirana, pa Maribor, pa me zanima, se je to že kam premaknila ta zadeva, glede sežigalnic. Hvala. Kolikor vem jaz, ta projekt zdaj vode mestna občina Ptuj. Tako da. Hvala. Najboljše na župana se obrne, na županju pa našega direktorja. Hvala. Še kaj? Okoliko ni več razprave, predlagam, da občinski svet občine starše potrdi elaborat za oblikovanje cen storitev obveznih občinskih gospodarskih javnih služb varstva okolja za čiščenje komunalnih in padavinskih voda, čiščenje odplak, ki je bil izdelan januarja 2023. Po točko 2 občinski svet občine starše potrdi predračunsko ceno za čiščenje komunalne odpadne vode, čiščenje odplak v višini 1,331 evra na kubični meter odpadne vode. In pa po točko 3 občinski svet občine starše potrdi stroške omrežnine za občino starše brez DDV-a za čistilno napravo v tuji višini 3,0031 evra na mesec za dimenzijo vodovodnega priključka DIN pod 20, 9,0093 evra na mesec za dimenzijo vodovodnega priključka med 20 in 40, 30,0311 evra na mesec za dimenzijo vodovodnega priključka med 40 in 50, 45,0466 evra na mesec za dimenzijo vodovodnega priključka med 50 in 65, 90,0932 evra na mesec za dimenzijo vodovodnega priključka med 65 in 80, 150,1553 evra na mesec za dimenzijo vodovodnega priključka med 80 in 100, 300,0317 evra na mesec za dimenzijo vodovodnega priključka med 100 in 150 in 600,6213 evra na mesec za dimenzijo vodovodnega priključka nad 150 dni. Nova cena za čiščenje odplak in stroški omrežnine se začnejo uporabljati s 1.3.2023. Kdo je za? Je kdo proti? Se kdo zdrži? Soglasno je sklep sprejet, tako da bomo elaborat potrdili.
Me pa sem še zanima, ali so že vse, skoraj vse občine potrdile obrat ali še kje? V procesu so zdaj. Hvala. Hvala lepa. Prihajamo na 7. točko, in sicer elaborat. Žal je točka zelo podobna prejšnji. Elaborat za oblikovanje cen storitev obveznih občinskih gospodarskih javnih služb, varstvo okolja, oskrbe s pitno vodo v občinah vodooskrbnega sistema Ptuj za leto 2023, poročevalec komunalno podjetje Ptuj, prosim, gospoda. Evo, pozdrav tudi z moje strani. Jaz sem Rado Vek, na komunalnem podjetju Ptuj pa pač delujem na področju vodooskrbe, tako da, kot je že župan najavil, podobno zadevo bom tudi jaz predstavil. V zvezi z spremembo elaborata o skrbi s pitno vodo, osnova, mislim, vsebina pa praktično ista, s tem, da sem malo razlike, pa malo vam mogoče še bolj povedal razloge, zakaj smo do tega prišli. Zdaj, voda je malo drugače kot kanalizacija, sicer v tem, da je vse občine imajo enotno mrežino in vodarino in se v vseh občinah potrjuje ista cena, vseh 19, koliko smo mi upravljalci. Na zadnje pa so se ti elaborati potrdili 2019, tako da so se pa rezultati upoštevali iz leta 17 in 18 in od takrat je pač bila neka redna inflacija do lanskega leta. Lansko leto pač nas je to doletela neka izredna inflacija, zato letos pač smo mogli pač podati predlog. Zdaj, da vam mogoče povem najprej, kaj so poglavitne razloge. Ne? Poglavitne razloge so pri nas električna energija. Mi pač to vodo prečrpavamo in porabimo ogromno električne energije in samo za primerjavo v leto 2019 smo imeli megavatno uro, smo dobili ceno 52 evrov. Lani na prvem razpisu nismo dobili ponudnika, na drugem razpisu konc leta smo pa dobili ponudnika za 407 evrov. Ne? To pomeni, da smo praktično 8-kratnik prejšnje cene dobili. Kar to za nas na vodi letno pomeni, da bi prej strošek iz 351 tisoč evrov nam je na letnem nivoju skočil na 1 272 000. In pač to je problem, ki ga komunalno podjetje ne more, mislim, nima sredstva, da bi to premohčilo. No. Zdaj moče še to informacija, država je lani konc leta sprejela neko uredbo, kjer so financira prvi 6 mesecev, je kapica sprejela za višino električne energije in smo mi to v elaboratu upoštevali, to pomeni, da bi maksimalna cena bila, je upoštevana 189 evrov na megavatno uro za prvi 6 mesecev, za ostalih pa pač pridobljena cena na z strani dobavitelja, to je HEP, ta cena je pa, kot sem rekel, 407 evrov za megavatno uro. Na ceno so tudi, zdaj mislim, da sem tu pri elektriki bolj kot ne vse poglavitne zadeve povedal, kaj se je vplivalo na ceno, pa tudi nekaj vpliva cena materiala. Zelani, ko se je začela ta pač, vojna v Ukrajini, smo bili pač priča res enormnim podražitvam in teh duktilnih železnih materialov, ki jih mi pač potrebujemo za vzdrževanje, prav tako pa tudi polietilena. Mogoče za informacijo, polietilen, te cevi in te spojke so se nekje za 90% takrat dvignile, sicer so se pol nekaj znižali, ampak tisti skok je bil 90, duktil 55, armature 55, univerzalne spojke 50, tako da je bilo to kar veliko podražitev. Nekaj je vplivalo tudi gorivo, s tem, da gorivo pri nas ni tako močen dejavnik, ker ne porabljamo drugo kot za prevozne sredstva in je nekje 15 tisoč, 18 tisoč evrov je nekaj vplivo na letnem strošku. Mogoče še, zdaj, da informacijo, da vam same cene še podam, zdaj naš predlog je, da se cena vodarine spremeni iz 0,79 evra na kubični meter na 1,17 evra, omrežina pa se nekoliko zniža, to pa predvsem razlog zato, ker je pač novi izračun, omrežina na omrežino vpliva amortizacija, infrastruktura je pač se delno amortizirala v teh letih, je manj vredna in zato je pač to, ta omrežnina manjša in skoči iz 5,38 evra na 5,22, kar to pomeni za
10 kubikov porabljene vode, da položnica nekje, ne nekje dejansko iz 14,57 skoči na 18,63. Zdaj pa mogoče še naprej informacijo za, za dobiček, ki smo jih, gospod je prej malo glede dobička sprašal, zdaj na vode, mi, nismo, mi smo imeli prvo leto, ko smo bili z novi alatom, smo imeli delni dobiček, lani smo pomeli, ker se pač cene dvignile, nismo elaboratov novi sprejeli, nekje revidiranih poročila že sicer ni, ampak nekje od 150 do 170 tisoč evrov bo v lanskem letu izpada dohodka, da nekega dobička z zadnjem obdobju ni bilo na, na vode. Komunala kot sama je pozitivno delovala, ampak na vodi pa ni bilo dobička. Teda to bi bilo z moje strani. Hvala lepa. Dam točko v razpravo. Gospod Munda. Hvala lepa za besedo. Hvala za razlago. Imamo eno tako vprašanje. Glede na to, da ste tu, kolikšen procent izgube vode imate v našem omrežju, v naši občini? Če imate slučajno podatek, pa kakšne načrte imate v prihodnosti glede obnove vodovodnega omrežja, kar se tiče komunale Ptuj? To bi bilo to, hvala. Zdaj, izgube so 23,5% izgub, ne uspemo zmanjšati, mi se nekako trudimo, tudi smo po vzgledu Mariborskega vodovoda, ki je pač malo večji od nas, pa ima možnost nekega dodatnega razvoja, ker pač ima dodatni kader, večji kader kot mi, no. Smo pri njih vzpostavili, po vzoru njih vzpostavili posebno ekipo za iskanje pač teh vodnih izgub. Osnova vseh iskanja vodnih izgub je omeritev sistema. Zdaj, če nimamo omerjenih sistema, da lahko dokaj točno zlociramo, kje voda teče, je, je to pač iskanje neke igle v seno, ne, in je to brezvezano. Ampak načeloma mi smo to kar dosti naredili, tudi na neki pilotni projekt smo se, smo se prijavili, tako da smo kar uspeli, zlociramo kar dosti izgub. Karša pa je še ena velika težava, ptujski vodovodni sistem je dokaj star, pa bom rekel zelo star, in so dosti vodovodnih priključkov je pocinkanih. Teren je pa prodna na dosti močih in na pocinkanih priključkih prepari pocinkan priključek v, pač z revi in na pocinkanih priključkih ni velikih izlivov in napridajo na površje. In jih je tudi z nekim ne, res zelo, zelo natančnim merjanjem, to pomeni, ne vem, mogoče nam bo zdaj malo že pomaga to daljinsko očitavanje, ki ga vpeljujemo. Zdaj pa je težko zlocirati, ker na površje ne pride. Same mikrolokacije ne tečejo toliko, da bi to zaznalo na dosti priključkah, pa, pa, pa nam kar dosti teče. Zdaj, glede na, glede na projekte je pa zadeva taka, da mi smo pripravili neki idejni, idejni projekt pred, mislim, da 3-4 letami. Tam je zajetih 240 km vodovodov, ogromno, no. Zajeti so vsi saloniti in PVC, salonitov je nekje še 50 km na sistemu, PVC je okoliko 120 km, vsi ti vodovodi bi se ne zamenjali, pa tudi drugi vodovodi z slabšim, ki so v slabšem stanju, in pa tudi vsi starejši vodovodni priključki. Zdaj, glede samega projektiranja DGD-ja, pa pol PZI-ja je pa pol se to občine prezela, tako da občine kar delajo na tem, no, ampak vse do, nekaj dogaja, predvidevam, da bo tudi občine štartale na evropska sredstva, ker so to stroški veliki. Tako, to je to. Hvala lepa. Še kdo? Dokoliko ni več razprave, predlagam, da občinski svet občine Starše sprejme sklep. Po točko 1. Občinski svet občine Starše potrdi elaborat za oblikovanje cen storitev obveznih občinskih gospodarskih javnih služb varstva okolja za oskrbo s pitno vodo, ki je bil izdelan januarja 2023. Občinski svet občine Starše potrdi predračunsko ceno za oskrbo s pitno vodo v višini 1,1791 evra na kubični meter. Občinski svet občine Starše potrdi višino omrežnin za vodovodno omrežje v naslednjih višinah za posamezni DN. 5,228 evra na mesec za dimenzijo vodovodnega priključka do 20. 15,6683 evra na mesec za dimenzijo vodovodnega priključka med 20 in 40 DN. 52,2275 evra na mesec za dimenzijo vodovodnega priključka med 40 in 50 DN. 78,4
3,4 na 3 evra na mesec za dimenzijo vodovodnega priključka med 50 in 65 den, 156,6825 evra na mesec za dimenzijo vodovodnega priključka med 65 in 80 den, 261,1375 evra na mesec za dimenzijo vodovodnega priključka med 80 in 100 den, 522,2750 evra na mesec za dimenzijo vodovodnega priključka med 100 in 150 den in 1044,551 evra na mesec za dimenzijo vodovodnega priključka nad 150 den. Nova cena za oskrbo s pitno vodo in stroške mrežnine za vodovodno mrežje se začne uporabljati s 1.3.2023. Kdo je za? Kdo proti? Se kdo vzdrži? Sklep je soglasno sprejet, se vam zahvaljujem za podrobno obrazložitev in seveda upam, da bo teh prihodov čim manj v našo sredino, če ravno smo veseli, da ste prišli. Kak je drugi priložnost? Ja, hvala. Mogoče s kakšnim drugim razlogom. Hvala, veseljeni. Hvala. Mi pa prihajamo na 8. Točko današnjega dnevnega reda in sicer odlok o občinskem podrobnem prostorskem načrtu za spremembo podrobnejše namenske rabe na območju EUPZL 05 v občini Starše za izvedbo stanovanske gradnje. Poročevalec. Kam pa je direktorca šla zdaj? Aha, naj bi bil Urbis deo. Zdaj, vkolikor pa... Aha, a, je, tukaj, gospa. Me veseli. Ker izvolite, smo vas že napovedali. Tukaj. Tako da smo točko že napovedali in tudi poročevalca pa lahko, ker ko boste pripravljeni, začnete. Imate kakšno gradivo? Ja. Gradivo? Ja. Vse so dobili. Ne rabim nekam lepi z tega? Ne. Dobar dan želim. Moje ime je Natalija Babič. Jaz sem predstavnica podjetja Urbis, kjer smo pripravili občinski podrobni prostorski načrt. In sicer gre za občinski podrobni prostorski načrt za spremembo podrobnejše namenske rabe na območju EUP ZL05 v občini Starše za izvedbo stanovanske gradnje. Nahaja se območje torej v katastrski občini Zlatoliče, zahodno od regionalne ceste Miklavž-Hadina. Nekako na zahodu meji na hidroelektrarno Zlatoliče, na jugu na kanal, na vzhodu oziroma tako rekoč severovzhodu meji na regionalno cesto, na severnem delu pa se naslanja na obstoječo lokalno cesto oziroma na stanovansko gradnjo, preko katere je sedaj območje tudi trenutno dostopno. Je celotno območje nepozidano, bolj ali manj na ravnem terenu, veliko približno 13.896 kvadratnih metrov. In skladno z občinskim prostorskim načrtom, ki velja, predstavlja prostorsko enoto ZL05 s podrobnejšo namensko rabo CU osrednja območja centralnih dejavnosti, ker gre pač za preplet različnih dejavnosti z bivanjem. V predmetnem prostorskem načrtu pa se načrtujejo ureditve povezane z izgradnjo dveh večstanovanskih objektov, dveh dvojčkov in 10 individualnih objektov, enostanovanskih hiš torej. Obenem gre pa tudi za spremembo namenske rabe, kjer osrednja območja centralnih dejavnosti spreminjamo v območja stanovanj, ki so namenjena bivanju in spremljajočim dejavnostim. V osrednjem območju, torej na vzhodni strani z Miklavške ceste oziroma z regionalne ceste Miklavž-Hajdina se načrtuje nov prometni priključek, ki omogoča napajanje tega osrednjega južnega dela z dovozno cesto, ki smo jo poimenovali A. Ta se v gabaritu 6 metrov nekako tako zankasto zaključuje in omogoča dostope do novo predvidenih parcel. Kot sem povedala, so te po obodu in notranjosti enostanovanske hiše, ob regionalni cesti pa je prostora za dva dvojčka. V tem severnem delu pa sta predvidena dva večstanovanska objekta, etažnosti, klet, pritliče, 12 stropje in mansarda,
ki pa imata predvideno parkiranje v kletni etaži. Tukaj je v bistvu določeno območje za kletno etažo in v to kletno etažo in to območje se potem umeščajo parkirna mesta, ki seveda morajo zadostiti normativom. Medtem ko ostala stanovanska, torej enostanovanske stavbe in dvojčki pa imajo zagotovljeno parkiranje na lastni parceli, te parcele so različno velike. Možno je parkirati, torej postaviti nadstrešnico ali garažo in je tudi dovolj prostora za parkiranje v primeru obiskov. Po nekem izračunu je v teh večstanovanjskih objektih po neki idejni zasnovi, ki je bila narejena v začetku, predvidenih v enem objektu približno 18 stanovanj. So torej prikazani v kartografskem delu neki maksimalni gabariti, še zmeraj je možno zgraditi tudi manjši objekt. V vsakem primeru pa je potrebno za stanovanja, ki so predvidene tukaj noter, je pogoj, da se zadosti parkirnim mestom. Kar se tiče komunalne ureditve, se le ta prilagaja oziroma priključuje na obstoječe komunalne vode, ki bolj ali manj vsi potekajo ali čez območje ali v neposrednji bližini v cestah. Izdelane so bile tudi strokovne podlage napajanja, elektrifikacija območja, tudi nekateri vodi se predstavijo med tem, ko ostalo se pač bolj ali manj prilagaja. Pridobljena so bila tudi vsa mnenja od vseh nosilcev urejanja prostora. Tudi zdaj v drugi fazi so vsa pozitivna, tako da v bistvu je akt, nekje prostorski akt v fazi predloga pripravljen, torej za branje oziroma nekako za sprejem, pač kako se bo odločilo tukaj. Tako da to je zdaj z moje strani vse, sem pa pripravljena, če je potrebno odgovarjati tudi na kakšno vprašanje. Hvala lepa vam. Sem pozabila pa tudi. Hvala lepa vam. Tukaj mogoče samo da dodam pri tej obrazložitvi, ki je bila zelo podrobna, da seveda tukaj zasledujemo predvsem cilj, da bi investitorji izvali gradnjo za mlade družine. To pomeni, da bi seveda projektirali v smeri, da bi bili objekti predvsem namenjeni mladim družinam. Ne. Upam, da nam bo to uspelo. Dajem razpravo, če koga kaj zanima. Spod Purek. Lepo pozdravljene. Zelo lepo pripravljeno. Mi smo sicer se na odboru to pogovarjali, ampak vseeno prav, da povemo. Lepo ste povedala, da je zadeva za soglasje vsem tem redo. Ne? Da tudi potem ne drži govorice, neki so šle pač po vasi ven, da bi na Idravske redarne bile tiste, ki niso dale soglasja za izgradno stanovanskega naselja. Ne? Ampak to je župan že obrazložil. Prav pa je, da moče povemo, ker le ljudje poslušajo. Tako da jaz samo si želim, da bo to čim prej narejeno, kupljeno, poseljeno z mladimi družinami, ker je pa luškano. Hvala. Hvala. Ja, tukaj lahko samo dodam, da govorice bodo pri nas vedno obstajale. Hvala Bogu, da so praviloma neresnične. Vse je priloženo, tudi mnenje Idravskih elektrarn, tudi razgledljivo. Hvala lepa, gospa Petek. Ja, lepo pozdravljeni. Seveda bomo veseli, če bo to šlo. Zanimata me pa samo dve kratke vprašanje. To pomeni, da bo nova dovozna pot speljana na glavno cesto, čeprav vidim z načrta, pa drugo me zanima, glede tega sevanja, zaradi tega, ker takrat na teh parcelah je bilo pač rečeno, da je sevanje, ne? Pa me zanima, če je bilo tu kakih vpliv ali pa bilo kaj narejeno oziroma ugotovljeno, da ne bi potem pač prišlo ven, da pa tega nismo upoštevali. To me samo zanima. Mogoče je kje podrobno napisano, pa nisem spremljala, pa bi vseeno prosila za to javno obrazložitev, ker tudi mislim, da nas drugi poslušajo in tudi tisti, ki so zainteresirani, da bojo to kupli, zato ker je v bližini elektrarna in tudi ta transformator, da se to tudi javno obrazloži. Hvala. Hvala. Jaz lahko en del samo na en del odgovorim, torej predviden je nov priključek na regionalno cesto, pridobili smo tudi z ministrstva za infrastrukturo in direktorata za ceste tudi njihovo mnenje,
Torej, prikazan je približni, torej, lokacija je prikazana, ampak torej, pripravlja se bo pa projektna dokumentacija, ki bo pa čist natančno potem dimenzioniran ta priključek, drugače se, smo pa dobili pozitivno mnenje, kar se tega tiče. Kar se pa tistega drugega dela tiče sevanja, to pa mi v bistvu nismo imeli nič na to temo, no, to ni bilo rečeno. Ja, hvala. Ja, tukaj bi zdaj dodal, ne, za sicer glede sevanja, mora biti resni nekih podatkov trenutnih, bilo je takrat izvensko mnenje narejeno v smeri zvoka. Je pa res nekaj, da so na enake udaljenosti od elektrarne že obstoječe stanovanske objekte. Ne. Tako da predvidevam, da če so oni vsi pridobili gradbeno dovoljenje in tudi uspešno živijo tam, da mislim, da teh problemov ni. Hvala. Še kdo? Gospod Munda. Hvala lepa. Jaz pa bi te tu župan vas in občinsko pravo pohvalo v dveh letah, kar se teh novogradenj pa vsega tiče, ste res naredili čudež. Hvala lepa. Ja, hvala. Se trudim. Ja. Še kdo? Kolikor ni več razprave, predlagam, da občinski svet sprejme sklep. Občinski svet občine Starše sprejme odlok o občinskem podrobnem prostorskem načrtu za spremembo podrobnejše namenske rabe na območju EUPZL 05 v občini Starše za izvedbo stanovanjske gradnje. ID 2944, kdo je za? Je kdo proti? Se kdo zdrži? Hvala lepa, ugotavljam, da je sklep soglasno sprejet. Hvala vam. Hvala lepa. In prehajamo na 9. točko od dnevnega reda. Odlok o ustanovitvi proračunskega sklada občine Starše. Poročevalka direktorica gospa Kacijan. Sedem. Torej, predlagan odlok oziroma odlok ustanoviti proračunskega sklada občine Starše se sprejema iz razloga, da se tudi dejansko pravno formalno uredi že, bom rekla, delovanje obstoječega dobrodelnega sklada. Bistvo tega odloka je, da se na podlagi tega odloka mogoče natančneje določijo pravila oziroma pravila, ja, ali pa pogoji, za sprejem oziroma za podelitev ali pa mogoče pomoči s postavke dobrodelnega sklada. Se pravi, da tudi odlok odloča, da bo sprejet pravilnik, oziroma v katerem se bodo potem ti pogoji določili. Se pravi, tako sem povedala na začetku, dobrodelni sklad deluje, vse kar pa je, je pa to, da se pač morajo zadeve z odloki in pa s pravilniki urediti. Hvala. Tukaj bi samo dodal, da seveda da je to pravna podlaga kasneje za odobritev določenih sredstev tistim, ki so socialno ogroženi in je namenjeno pač tistim, ki sploh zdaj ob teh vseh podražitvah mora biti v gospodinstvu več ne morejo plačati vseh stroškov. Tako da jaz tudi javno pozivam ljudi, ki menijo, da ki vedo oziroma ki res živijo pod nekim socialnim minimumom ali pa so socialno ogroženi, da seveda podajo vlogo na občino in prepričan sem, da vkolikor so ti pogoji izpolnjeni, ki jih pač določa pravilnik, da bomo potem odobrili te vloge in da jim bomo lahko pomagali. Druga, težko kaj dodam. Dajem pa točko razpravo. Gospod Munda. Hvala lepa za besedo. Hvala lepa za besedo. Ta sklad je pozdravet. Imam pa samo en predlog, če je možno, da bi se ta nas proračunski sklad z ostalimi humanitarnimi organizacijami v občine Starše, kako bi rekel, da bi se združili oziroma da imeli enega govorca, Rdeči križ Karitas, Društvo prijateljev mladine, ko imamo, ker pač ti imajo več podatkov o ljudeh, ki so pomoči potrebni,
ker verjamem, da je mogoče marsikomu težko ali pa ga sram zaprositi za pomoč, ker tako bi imeli tudi dosti večji pregled nad vsem. Hvala lepa. Hvala. Še kdo? Ja, tukaj se lahko strinjam, mogoče kot replika samo v tem delu, da seveda pričakujemo od naših humanitarnih organizacij, teh štirih, ki jih imamo v občini, da bodo na terenu opazovali težave ljudi in da bodo tudi ukrepali, vse to je njihova primarna naloga, čeravno mora biti vsaka deluje na nekem svojem področju. Tako da bomo veseli, če bodo humanitarne organizacije tudi pomagale tistim, ki so te pomoči potrebni, mora biti pri sestavi vloge ali pa kakorkoli drugače, ali pa da, če drugače ne opozorijo občino na nek težki socialni položaj posameznikov. Hvala. Še kdo? Kolikor razprave več ni, predlagam, da občinski svet sprejeme sklep. Občinski svet občine Starše sprejme odlok o ustanoviti proračunskega sklada občine Starše. Kdo je za? Kdo proti? Se kdo vzdrži? Hvala lepa. Sklep je soglasno sprejet. Prehajamo na naslednjo točko dnevnega reda. In sicer odlok o ustanoviti sveta za preventivo in vzgojo v cestnem prometu v občini Starše, poročevalka direktorica gospa Kacijan. Govorite. Torej, spremembo zakonodaje, na podlagi katerega je bil sprejet sklep o ustanovitvi sveta za preventivo in pa vzgojo v cestnem prometu v občini Starše v letu 2003, je potrebno dejansko sprejeti odlok o ustanovitvi sveta za preventivo in vzgojo v cestnem prometu, kot določa 6. člen zakona o voznikih. Zakon določa tudi, da se svet imenujejo člani. Odlok, ki ga imate pred sabo, oziroma predlog odloka, predlagamo, da se stavlja 6 članov, ki si jih na podlagi Komisije za mandatna vprašanja in imenovanja imenuje in pa razrešuje občinski svet. Tako je tudi potem v naslednjem 3. členu predlog, da so v svetu za preventivo predstavniki policije, medobčinskega redarstva, občinske uprave, osnovne šole, član občinskega sveta in pa v odloku imate sicer zapisano v 3. členu gasilska društva, ampak predlog na odborih je bil in bomo to spremenili, da bo gasilska zveza podala predlog za enega člana. Se pravi, v bistvu je svet za preventivo in vzgojo posvetovalno telo, deluje pa pač na področju prometa, na področju vzgoje v cestnem prometu, za preventivo in pa vzgojo v cestnem prometu. Hvala lepa. Torej, skladno z zakonom, pač takšen svet potrebuje, jaz mislim, da je tudi dejansko potreben in upam, da ko bo sestavljen, da bo tudi dejansko opravljal svoje naloge, predvsem posvetovalne in da bo mora biti občini tudi kaj svetoval glede varnosti v občini sami, tako da upam, da bo to delovalo, ne. Iti dajem v razpravo. Gospod Pišek. Hvala za besedo, lepo zdrav. Torej, tudi Komisija za mandatna vprašanja je to predelala tale odlok in takrat podala ta omenjen predlog, da se na mesto gasilskih društev imenuje predstavnika gasilske zveze. Istočasno smo sprejeli sklep, da v naslednjih dnevih podamo poziv zainteresiranim torej za predlaganje kandidatov, torej vsem deležnikom, ki so tukaj. Ne. Moramo pa na naslednji seji, oziroma ki bo pač potrjevanje teh članov, izvoli tudi enega izmed občinskega sveta, zato vas pozivam zdaj, da mogoče predstavniki občinskega sveta ali pa strank, predlagatelji, date predloge za koga izmed nas tukaj, kdo bi bil v tem svetu noter, ali če se kdo mogoče sam vidi, da bi lahko deloval tukaj, deloval kaj doprinesel temu. Tudi mi smo nekaj razpravljali okoli tega, kdo bi lahko bil, ne vem, en izmed predlogov bil Snežana Majcen, Nataša, oziroma Damjana, pa še mogoče kdo, ne. Ampak to je na vas, zdaj prosim pa, da predloge podate, da mu lahko do naslednje seje naše komisije, ki bo konec meseca podali predlog na občinski svet kasneje. Hvala. Hvala.
Ja, res je, ja, tudi en izmed članov občinskega sveta bo sodeloval. Zdaj tisti, ki nimate, mora biti res že dost obveznosti, ne? Ker so se, te obveznosti se samo potem kopičijo. Jaz zdaj, sicer ne vem, svet to je samostojni organ, on bo deloval, pač koliko bo deloval, ne? Lahko da deluje precej, lahko pa tudi ne, tega še ne vemo. No? Tako da dajte pa malo premisliti, pa mora biti res koga predlagati. Še mora biti kdo kaj na to temo? Vkoliko ni več razprave, predlagam, da občinski svet sprejme naslednji sklep. Občinski svet občine Starše sprejme odlok o ustanovitvi sveta za preventivo in vzgojo v cestnem prometu v občini Starše. Kdo je za? Kdo proti? Se kdo zdrži? Hvala lepa, sklep je soglasno sprejet. Prehajamo na naslednjo točko in sicer pravilnik o žepninah v občini Starše, poročevalka gospa Nuša Pavlović. Lepo pozdravljeni vsi skupaj. Občina Starše ima sprejet pravilnik o žepnina, ker je bil s proračunom, so bila zagotovljena sredstva, zvišujemo potem to žepnino na 40 evrov. Ker imamo v tem pravilniku v drugem členu določeno to vrednost, ker je 30 evrov, je pač potrebno ta del spremeniti. In s to spremembo pač ta del spremenimo. Veljati bi naj začel potem po objavi v MUV-u, uporabljati pa s 1.3., tako bi potem dijaki tudi z marcem do 20. meseca dobijo izplačilo, dobili že 40 evrov. Toliko bi še povedala, da novih odločb dijaki ne bojo prejemali zaradi tega, nove odločbe se bojo potem z novim šolskim letom izdale. Toliko. Hvala lepa, dajem razpravo. E, vidite, ko pa nekaj damo zraven, pol pa razpravi ni. Ne? Tudi to me veseli, tako da dajem predlog. Gospod Župan, prosim. Če komaj čakamo, da potrdim. Dajem predlog sklepa. Občinski svet občine Starše sprejme spremembo in dopolnitev pravilnika o žepninah v občini Starše. MUV 26-2-15, to je za. Kdo proti? Se kdo vzdrži? Hvala lepa, sklep je soglasno sprejet, tako da dijaki, evo, še 10 evrov dobite. Upam, da boste jih koristno porabili, prepričan sem, da boste. Prehajamo na zadnjo točko, pobude in vprašanja. Izvolite, gospod Furek. Ja, jaz sem dobil po odboru včeraj ob 14.36 en mail in sicer občana zanima, kako je z temi zapuščenimi objekti, kdo opravlja, kdo bo kako rešitev našo, kakva odgovornost, gre se za objekt Zlatoličje 88, pravi, da je na občino že prečasno poslal predlog o sanaciji, vendar povratne informacije ni dovolj nobene. Ja, hvala. To, če se ne motim, to je taka manjša hiška, tako, čisto ob ceste. Hiška, ja. Ja, mislim, da smo to zdaj, če imam pravo informacijo od direktorce, da smo mi pravni lastniki oziroma, ne, in če zdaj imamo mi lastninsko pravico, sigurno tega objekta ne potrebujemo, tako da ga bomo pol kratkem dali v objavo in poskušali prodati. Dobro, drugo zadeva je, hvala kolegici za prejšnji izostanek moj iz prejšnje seje, sem bil pač bolan, je takrat predstavila tole igralo na brlogo. Vemo, da je zima, vendar normalno so se stvari zunaj delale. Jaz bi res prosil, da se tisto igralo poglobi za betonira, ker hodijo na sprehode in vsak to odnosno dobivam. Hvala. Ja, je bil zdaj zimski čas, je pa po informacijah, ki jih imam, je to naročeno. Mi se zavedamo, da morajo, če so igrala, da morajo seveda biti tako, kot morajo biti, ne? Da zagotovijo, če druga nevarnost. Lahko pa povem, da tudi pripravljamo neko idejno zasnovo tematskega parka, ki bi naj bil v tem območju, tako da bi se potem konkretneje, ne? Govorim potem res o zadeva uredila na način, da bi se ta igrala in pa tudi ta zunanji fitness potem obnovil, če kolikor bo možno ali pa ne nazadnje tudi novi postavo, potem v sklopu uresničitve tega projekta. Mi po občini imamo ogromno nekih otroških igral in tega,
Tam pa bi želeli glede na to lokacijo tega igrišča, se to smo mislim, da že enkrat govorili, ne, za odbojko, bi želeli prestaviti na drugo stran tega našega brloga, da ne bi bil tako lociran nerodno, kot je zdaj. In pa to celo področje, ne, ki je, leži potem v tem trikotniku, bi uredili res tematski park za otroke. Seveda, tu se je interes predvsem kazal v Zlatoličju, zato računamo na absolutno sodelovanje društev in pa ne nazadnje krajevne skupnosti Zlatoličja, ker daj, finančno ne vem, ali bomo zmogli vse to. Tako da pričakujem, da bo tudi se nekaj samo iniciativno naredilo v občini. Zagotovo. Potem bi te prosil, na odboru je bil podan odgovor, ampak dajmo še enkrat za sanacijo asfaltiranja. Ja, podpisana je z tem izvajalcem, ki je to vse skupaj žal naredil z napakami in ima rok, mislim, da do 15. četrtega, glede na zimske mesece, pa glede na možnost asfaltiranja, da te napake odpravi. To je zadnji rok, koliko do takrat teh napak ne bo odpravil, jih bo odpravila občina, seveda, z zadržanimi sredstvi, ki so bili zadržana iz tega projekta. Super, hvala. No pa še zadnjo. Verjetno je že bilo, če pa ni bilo, pa mislim, da bi bilo fajn, da se pošle na občino Rače Fram ob smrti župana za sožalje v imenu Občinskega sveta. No, se za pieteto skrbimo na občini, tako da brez skrbi. Tudi žalni knjigi smo upisani včeraj, tudi jutri na žalni seji bom prisoten, kljub temu, da potem odhajam petek, tako da nam pogreb resno pomogli, seveda. Hvala. Žal je prezgodnja smrt nadzira kolega Vedinika. Še kdo? Ja, prosim, svedrk. Ja, hvala za besedo. Jaz bi pa prinesla samo izziv, ki so ga izpostavili krajani ali pa bom rekla stanovalci zgornje ceste, če lahko rečem prepolske ceste, ki se začne iz Marjete proti Prepoljam in izvoz Ekart. Namreč tam se je znatno povečal promet. Pravzaprav ne gre za lokalni promet, opaža se, da je dejansko skoraj tranzit. To se opaža od takrat, ko so bile nameščene te cestne zapore oziroma prepreke na cestišču, te glavne ceste. Ampak ni največji problem ta, da je promet povečan, največji problem, da so to ti avtomobili dejansko imajo nenormalne hitrosti in je cesta je dejansko zelo oska in nikako ni primerna za takšen promet. Zato predlagam, da se mogoče preuči neka možnost, da se promet upočasni oziroma omeji. Hvala. Hvala. Ja, to lahko dam odgovor, tako sem ga že dal na odboru. Vse veste, da smo že v decembru to, mislim, da takrat povedali na sej. Izvaja se študija umiritve prometa za celotno občino, izvaja ga univerza in v sklopu te študije bo tudi ta ulica oziroma cesta zajeta. Ko bo študija narejena, ne, bomo pa videli, kakšni so predlagani ukrepi. Zdaj, če ne bi bilo nič, bomo na to opozorili, če pa bo ukrepi že noter. Jaz sem pripričan, da bi študija morala te ukrepe za umiranje prometa že imeti navedene. S tem, da smo dali jasno navodilo izdelovalcu študije, da seveda primarno najprej ukrepe, ki so najbolj potrebni, ne, oziroma da zagotovi pač tisto rekel, najpomembnejšo in da uredimo te točke, ki so najbolj nevarne najprej ne, in potem pač vseko danes še vse ostale. Tako da sem pripričan, da bo ta študija tudi to cesto zajela, zdaj v zimskem času nekih ovir ne moremo postavljati, sicer zdaj zima očitno že gre proč. Mora biti že lahko, ampak vse veste, pol bo pa priletel sneg, pa bomo imeli bezvojiti probleme. Tako je spomladi, pa seveda, jaz upam, da bo ta študija, vse tako imamo, mislim, da termin, da mora biti narejena študija do pomladi in konc marca, ne, ja, in takrat seveda bomo skladno s to študijo, bomo jo preučili in če bomo lahko začeli izvajati, že tako je spomladi, bomo začeli tudi izvajati, pomeni z cestnimi ovirami, z cestnimi prikazovalniki, hitrosti in pa mora biti kakimi drugimi ukrepi. Ne? Hvala. Prosim. Gospod Munda. Hvala lepa za besedo. Jaz imam pobudo, predlog.
za testiran fermentator gnojevke. To mislim, da sem tudi že direktor si na mail poslal. To uporabljajo občina Radle ob Dravi, že in Kidričevo. Je pa ta zadeva von gnoja, ki se zmanjša za 31%, v zraku do 45%, to je na samem mestu nastanka. Je 100% naravnega izvora, zmanjša pa tudi širjenje smradu pri raztrosu in razvozu gnojevke. Zdaj, za koristi, način financiranja in kako so te stvari izpeljale, bi pač lahko poskusile kontaktirati dve občine, Radle ob Dravi pa občino Kidričevo. Hvala lepa. Ta predlog moram pa reči, da je zelo na mesto. Je tudi sam doskrat podvržen tem emisijam. Ne? Tako da bomo ta predlog absolutno vzeli na znanje, se jih vzamemo vse, ampak bomo se pač potrudili, da vidimo, kakšna obstaja možnost financiranja tega, pa o kakšnih stroških sploh govorimo. V mesecu marcu je predvidena seja, jaz upam, da jo bomo spravili skupaj, če ne v mesecu marcu, pa vsekakor potem v aprilu, takoj nečemo v drugi, prvi polovici že, ampak upam, da marca. Ne? Takrat bomo, mislim, da tudi že govorili o rebalansu prvem in jaz mislim, da bo taki predlogi, če bo kaj potrebnega, bomo lahko že to upoštevali. Absolutno se pa strinjam, je to ena izmed nerodnih stvari v naši občini. Smo ruralna občina, kmetijska občina, vsi živimo med njivami in ko pride do veselega raztrosa, smo seveda vsi malo nervozni, sploh pa naše gospodinje, ki perilo sušijo, ne? Potem pa zopet perejo. Tako da, hvala, dober predlog, bomo pogledali, kaj se da narediti. Hvala. Še kdo? Gospod Mek. Ja, gospod, hvala lepa za besedo in lepo zdrav vsem skupaj. Glede na to, da smo danes sprejeli kar 4 odloke in en pravilnik, bi vas rad obvestil, da smo v ponedeljek 13. februarja imeli prvo redno sejo statutarno upravne komisije, ki je bila 100%, udeležba je bila 100%, prisotni v bistvu gospod župan in gospa direktorica občinske uprave. Skupaj smo pregledali te odloke, ki smo jih danes dali v razpravo, oziroma so dali v razpravo in ugotovili, da so vsi odloki skladno z zakonodajo, prav tako pa pravilnik. Hvala lepa. Hvala, gospod Idoski. Lepo zdrav, tudi od moje strani. Lepo zdrav od moje strani. Me zanima samo domačija Dobnik, če je naša občinska. Ja, ja. In me zanima za te silus, kaj je pokrit za salonitke. Ja, gledajte, ja, kaj se tiče domačije Dobnik, seveda tam bila je kupljena z določenimi nameni, ki bodo tako ali tako obravnavani, ko bodo na občinskem svetu. In sicer en del verjetno zaradi potreb širitve vrtca, ker računamo, da če bomo zdaj res to vse zgradili, kar si že zdaj, o čem govorimo, bo verjetno prišlo do rebokiranja vrtca in bi porabili verjetno nove prostore. En del pa za namene turizma oziroma sedjarskega muzeja. Tako da, ja, v tem delu, ki je zdaj ta silos, ne, je predvidena kasneje verjetno širitev vrtca. Ne. Zdaj ga pa trenutno uporabljamo pač za namene skladiščenja, tako da če so zdaj tu kakve težave. Ne, tam so polamane. Ja. Salonitke tu na začetki, na cesti. Ne, to pa absolutno moramo odstraniti, seveda. Absolutno. Hvala lepa. Ja. Še kdo? Gospa Grinšek. Ja, hvala za besedo, lepo zdrav vsem. Zanima me, če je kaj novega glede gradbenega dovoljenja za dom starejših, oziroma če so kaj zadržki, da še nimamo. Ne, je v fazi pridobivanja. Zdaj, če so kakaj vrije, gospod direktor sem. Ne. V bistvu se vloga obravnava na upravni enoti, se pravi za dom starostnikov, za varovana stanovanja in pa za izgradnjo komunalne infrastrukture, tako da so vsi trije zahtevki v obravnavi. Ja, mene gradbeno dovoljenje ne skrbijo, mene bolj skrbi, ki bomo naši investitorje. To me pa dejansko skrbi, pa če treba je povedati, da zamujamo z izgradnjo doma za kar nekaj let, da bi ta projekt bi verjetno uspešno lahko sigurno izvedli pred morda 7-8 leti, ko je prišel nam prvič na mizo občinskega sveta, pa sem še jaz tu sedel. Zdaj pa je situacija malo na nivoju države drugačna, kot je bila. Jaz srčno upam, da še nam bo uspelo ujeti nek zadnji vlak in da bomo ta projekt uspešno naredili. Drugače bomo pač se vsedli skupaj pa premislili, kako naprej. Gre se namreč za to, da
država in Evropska unija ni več ravno naklonjena gradnji domov v takem obsegu, ampak se bolj pogovarja in grejo v smeri neke integrirane oskrbe na domu in pa nekih, ne vem, kako se jim že reče, bivalnih enot do 24 prebivalcev, temu takšen je zdaj tudi razpis na zadnji bil na ministrstvo. Je pa res, da je ministrstvo za solidarnost zdaj šele v plenicah, ne, in da bomo apsolutno, takoj ko dobimo gradbeno dovoljenje za vse te naše stvari, na pristojne pisarne pritisnili in zahtevali pač odgovore, zdaj kako in kaj. In vas bomo seveda, vas in občane tudi, o vsem seznanili. Hvala. Gospod Lukan. Ja, hvala. Če smo v prejšnji točki govorili o žepninah, še ena zaostala zadeva. Komisija za štipendiranje se je konc lanskega leta tudi sestala. Prispelo je 38 vlog, od tega je bila ena kasneje omaknjena. Čeprav smo v razpisu razpisali 30 štipendij, je občina zagotovila sredstva za vseh 37 podanih vlog, tako da smo vsem odobrili. Tako da, ja, res je. Moram pa opozoriti, ne, da ne vem, kako dolgo bo šlo v takšni smeri to možno izvajati. Zdaj je pač, glede na to, da je številka relativno mala, prekoračena številka, sve ja govorim, smo še to uspeli zagotoviti. Če pa bi prišlo do morebiti res demografskega izboljšanja v občini in da bi prišlo do večjega števila študentov, pa me pač malo strah, da bomo morali se držati tistega, kar imamo v pravilniku. Ne? In to je seveda številka 30, ki pa lahko vedno korigiramo z vašimi predlogi, kakorkoli. Ne? Sigurno bomo delali v smeri, da študentov pomagamo jim pa izdatno, tako da verjamte mi, da so te štipendije na nivoju Slovenije ene redkih v taki višini podane strani občin. Hvala. Še kaj? Nimamo. Hvala lepa za prisotnost, hvala lepa za vašo aktivno sodelovanje in pa zdaj pa še minuto počakamo. Moramo naši slavljenki nekaj dati. Thank you.